Pozdrav. Moje ime je Ale Stegenšek, sem organizator Oračevega memoriala v Šentjurju. Letos je potekal že 9. In sicer, kot vidite, pod milim nebom tukaj na betonskih mizah, kar je edinstveni turnir v celi Sloveniji. In pa je tudi edini turnir, kjer se podeljujejo poleg praktičnih tudi denarne nagrade. V letošnjem turniru lahko povem to, da je bil doslej najmočnejši. Prišli so najvišje rangirani igralci iz celotne Slovenije. Kot gostje pa so turnir popestrili Hrvati, in sicer iz mesta Zagreba. Njihov edini namen je bil pobrati denarne nagrade in oditi domov. Vendar v končni fazi jim to ni uspelo. Zato se lahko zahvalimo našemu super šampionu Simonu Gradišarju iz Novega mesta, ki je v finalu premagal Hrvata Marinkoviča s 3-1 in mu s tem vrnil za 2 poraza v pretekmovanju. Lahko povem, da je Oračev memorial trenutno najmočnejši amaterski turnir v Sloveniji. Upam, da bo tako tudi v prihodnje. Čar turnire so seveda betonske mize, igranje pod milim nebom, igranje pod reflektori in pa navijači, ki se izberejo v ogromnem številu. Za naprej pa pričakujem, da bodo igralci prišli tudi od drugod, kajti imamo namen povišati denarno nagrado. Tako da mislim, da se bo tradicija nadaljevala še krepko v letu. Mislim, da tle ni nobene rešitve, kajti domači fantje, domači matadori, ki prihajajo na bazen igrati ping-pong, se enostavno ustrašijo premočne konkurence, kar je za njih, bom rekel, zelo slabo, kajti nočejo se spoprijeti z boljšimi. In s tem pripomost tudi, da bi bili morda tudi oni nekdaj šampioni tega turnirja. Torej, moje mnenje je sledeče. Finančna kriza je dala tudi pri nas v Šentjurju. Starši enostavno nimajo dovolj denarja, da bi prihajali kot družina na bazen. Zato bi priporočil našemu županu in vsem glavam v šentjurski občini, da omogočijo vsem šoloobveznim otrokom zastonj vstop. S tem bi se dvignala kvaliteta življenja in obenem bi se lahko pričele dogajati tudi razno razne prireditve. Kot so zabave, kot so koncerti, kot so športne prireditve in vse ostalo. Pogoje imamo, mislim, da fenomenalne, glede na velikost kraja. Poleg nogometnega igrišča imamo super moderno košarkarsko igrišče z reflektori. Imamo bazen, imamo tenis, imamo balin plac, skratka imamo vse. Kaj nam manjka? Po moje, ena oseba, ki bi znala organizirati in delati na tem področju, da bi v bistvu park živel od meseca aprila, ko se stali sneg, in do konca meseca oktobra, ko se športi preselijo v dvorane. Da se narediti veliko, vendar v končni fazi ljudje, mislim, da niso več toliko naklonjeni družabnemu življenju v Šentjurju. Jaz točnega razloga za to ne vem. Mislim, da je to globalna zadeva. Bilo treba analizirati, vendar z neko pomočjo, predvsem šentjurskega vrha in z določenimi posamezniki, bi se dalo tudi marsikaj narediti.
Jaz mislim, da edina perspektiva v Šentjurju v naslednjih 10 letih je košarka. Kljub temu, da je šel gospod Jože Palčnik ven iz košarka, mislim, da je postavil dovolj močne temelje za nadaljni razvoj in upam, da bo novemu predsedniku uspelo držati ekipo vsaj v tolični ravni, kot je bila do sedaj, če ne, mogoče celo malo više. Kar se tiče nogometa, mislim, da je velikega nogometa, mislim, da je tukaj zadeva adakta za naslednjih 10 let. Kajti povezana je z financami. Mislim, da tle resne rešitve, razen, če bi se našel morda nek tajkun iz neke ruske bivše federacije. Ping-pong bomo delali naprej, odbojke vemo, da nimamo. Zanimiva je predvsem ženska, mladinska košarka. Tle obžalujem predvsem to, da je šel Boštjan Kočar v Celje. Mislim, da njegove alternative v Šentjurju ni. Šah, šah je seveda zanimiv, vendar je absolutno nezanimiv za marketing in tudi za ljudi v Šentjurju. Mislim, da je to, kar se tiče športne scene. Absolutno, mislim, da je to izredno zanimiva tema. Športnih prostorov v regiji ni nikoli dovolj. Oziroma nikoli preveč, bom rekel. Kot vemo, 20 let približno, oziroma 15 let nazaj, smo imeli v Šentjurju slovenskega prvaka v malem nogometu. Ta isti nogomet se ni mogel razvijati, ker ni imel pogojev. In če bi danes naredil novo dvorano, mislim, da je lokacija nekje na kmetijski šoli, bi se lahko razvijali novi športi, kot so mali nogomet, rokomet, odbojka in podobne zadeve. Vsekakor dobrodošla zadeva v Šentjurju. Takole bom rekel, imamo vrhunskega trenerja, vendar imamo zelo slabo reprezentanco. Zakaj imamo slabo reprezentanco? Verjetno tle ni odgovora, kajti problemi potekajo že, mislim, da zadnjih 6-7 let. Določeni najboljši naši košarkarji se ne odzovajo na priprave in s tem je posledično tudi kvaliteta dosti slabša. Moja prognoza je, da bomo izpadli da bo Slovenija izpadla v prvi tekmi na izpadanju. Preživeli bojo absolutno najmočnejši. Spravi tisti, ki imajo denar, tisti, ki imajo vizijo in tisti, ki imajo pogum.